Lepo pozdravljeni. Mesečni pregled gospodarskega dogajanja v Posavju začenjamo v Krški občini. Pozeba, ki je Slovenijo prizadela konec letošnjega aprila, je v kmetijstvu pustila velike posledice. Kakšne so njene razsežnosti v sadjarstvu, pa smo preverili pri našem največjem pridelovalcu jabolk. Slovensko sadjarstvo je zaradi letošnje pozno pomladne pozebe utrpelo največjo škodo v zadnjih 25 letih. Prva uradna cena, ki je naredil profesor Stanko iz Mariborske fakultete, ki dela zadnjih 10 let oceno za konferenco Prognoz Food, ko imamo na začetku avgusta za oceno pridelka na severni hemisferi, je potrdila to in je uraden odstotek takšen, da je grozljiv. Samo slabih 17% lansko letnega pridelka je trenutno na povedi. Zaradi velikih površin lahko sicer pride do odstopanj, vendar bistveno višjega odstotka ni mogoče napovedovati, poudarja Kozole. V družbi Eurosad, ki na leto prideda približno 20 tisoč ton sadja, je škoda vidna tako rekoč na vsakem drevesu. Bila je izjemna in v izjemnem času, namreč seveda laiki tega niso opazili, te izjemnosti tega dogodka. Zgodila se je namreč fenološko gledano, v razvoju rastlin gledano, tako pozno kot še nikoli do zdaj. V zadnjih 50 letih, tudi starejši kolegi se ne spomnijo podobne pozebe, zgodila se je, ko so plodiči bili veliki že 10, 12, 14 mm. In to je čas, ko so prvič plodiči še zelo občutljivi in drugič ni več nobenih rezerv cvetov in zato se ni zgodilo to, kot v prejšnjih letih že kdaj, da je v cvetju pozeblo, pa smo kljub temu še obirali nek pridelek, ki je bil včasih celo zadovoljivo dober. Plodovi so torej poškodovani, lisasti, brez semen, ponekod so celo povsem odpadli. Kaj na teh površinah, kjer danes stojimo, je pridelek na drevesih, vendar žal zelo, zelo slabe kakovosti. Praktično plodovi ne ustrezajo kriterijem namizne kakovosti in bojo morali biti obrani, seveda, zaradi razlogov higiene v sadovnjakih in potem predani v industrijsko predelavo. Kar pomeni, da bodo zanemarljive vrednosti. Cena kilograma jabolk za industrijsko predelavo namreč znaša od 4 do 6 centov. So pa tudi taki nasadi, kjer so poškodbe še tako velike, da še za predelavo ni in bo potrebno samo drevesa očistiti, izmetati na tla in potem nekaj način uničiti, da se potem na ta način pripravi za naslednjo sezono. Ker najhuje je pa tam, kjer so pa drevesa popolnoma prazna in je drevo prebujno raslo. In to so pa taka izjemno zahtevna tehnološka vprašanja, ki pa lahko imajo večletne posledice. Drevo je najboljše dolgoročno, kadar je ves čas enakomerno obremenjeno. Zdaj je zelo približno rečeno, če ima na sebi približno 100 plodov in vsak odstop od tega tako v pozitivno kot v negativno smer, to se pravi, če jih ima več, je ni prav in zato poskušamo vedno tehnološko poskrbeti. Tokrat je pozeba poskrbela za to, da jih je manj in to ni dobro. Ta drevesa močneje rastejo, naredijo več listne mase, več lesa, so bolj dovzetna za bolezni in škodljivce v tej fazi in ni vedno dobro, no, oziroma bi rekli skoraj praviloma, ni dobro, da so iz nekega ravnovesja. Zato so potrebni oziroma nujni nekateri ukrepi. Veliko je bilo sicer že postorjenega. Mi smo takrat po pozebi poskušali tudi pomagati rastlinam z temi rastlinskimi hormoni, ki jih smemo tudi normalno uporabljati za razvoj plodov. Potem smo seveda odstranjevali tiste plodove, ki so že na prvi pogled kazali te znake, da ne bojo mogli gor ostati v fazi, ko je bilo še veliko plodov na drevesih. In varstvo rastlin je moralo biti izvedeno v celoti. To je tudi en fenomen, da tudi zaradi listja pravzaprav ščitimo drevo, ne samo zaradi plodov. No in zdaj bomo morali še obrati ta pridelek, ki je pravzaprav brez vrednosti, zato ker ga moramo seveda z dreves tudi odstraniti. Poleg tega so se lotili tudi reza korenin, za katerega upajo, da bo dolgoročno koristen. V naslednjem letu bomo pa zagotovo morali izredno intenzivno, zelo pazljivo rezati, obrezovati drevesa in seveda tudi zelo intenzivno rečiti. Pričakujejo namreč obilna cvetenja, kar je zopet izven ravnovesja, tako da bi lahko bil pridelek v letu 2018 prizadet zaradi obilnega pridelka iz leta 2017. V družbi Eurosad trenutno pripravljajo sanacijski program. Vse naše ključne partnerje smo obvestili od bank, dobaviteljev, kupcev. Zdaj pa prehajamo, kot pravim, tisto obdobje, ko bo realna slika se pokazala. Kako nadomestiti ta izpad, obstaja več variant, nismo še dokončno se to odločili, vendar definitivno naša ponudba bo manjša. Poskušali bomo pa seveda s čim manj praskami to zadevo premostiti. Nismo prvič v težkem položaju, dejstvo pa je, da tako težkem pa še ne.
Lanska sezona je bila zelo dobra, zato zaloge trenutno še imajo in tekoča prodaja še teče. Kljub temu, da je bila sezona dobra, pa so zaradi ruskega embarga razmere na trgu zelo slabe. Pogovori o ruskem embargu pa so tekli tudi na konferenci Prognoz Frut v Hamburgu. Če se danes ukine ruski embargo, razmere na ruskem trgu niso več iste. Samo stanje v Rusiji, kupna moč je močno padla, pojavljajo se neki drugi dobitelji. Vendar čim prej treba prekiniti to neumno, neko visoko politično stanje, ki dela škodo posameznim panogam. Nažalost se ravno naši veliko in na nek način signal, da trgovina med Rusijo in EU padla skoraj za 50%, je zelo jasen, kdo to največ zgubila. Rusija in EU in ne ZDA. Tržne razmere so se od leta 2003, ko je podjetje vstopilo na trg Evropske unije, zelo spremenile, opaža Kozole. Zaradi precejšnje samozadostnosti evropskega trga in enormne rasti pridelave na Poljskem so danes primorani veliko izvažati izven meja Evropske unije. Prisotni so na Srednjem vzhodu in v Egiptu, v letošnjem letu pa so stekli tudi pogovori s kupcem iz Singapurja. Kdo bo upravljal bizeljski vodovod? To je vprašanje, ki je tudi v minulem mesecu burilo duhove na Bizeljskem, pa tudi na brežiški občini in komunali. Bizeljski vodovodni sistem je bil do letošnjega leta v upravljanju tamkajšnje krajevne skupnosti, z junijem pa je brežiška občina za upravljanje tega vodovoda pooblastila komunalo Brežice, ki je sicer zadolžena za oskrbo z vodo na vseh javnih vodovodih v občini. Zakaj se je pa to zgodilo ravno letos? Zato, ker je predpis, konkretno uredbo o skrbi s pitno vodo, jasno določila, da je potrebno po zaključku prehodnega obdobja, torej konec leta 15, v naseljih, ki oskrbuje več kot 50 prebivalcev ostalim prebivališčem s pitno vodo, zagotoviti javni vodovod. Mi javni vodovod torej ves čas že imamo, je pa res, da ga je do sedaj upravljala krajevna skupnost, kar pa ni več mogoče zaradi spremembe zakonodaje in smo zato pooblastili naše javno podjetje. Odločitev občine pa je med krajani Bizeljskega sprožila precej nezadovoljstva, ki so ga izrazili tudi na dveh zborih občanov. Krajani so fejst razburjeni zaradi tega, ker tale vodovodni sistem so gradili krajani Bizeljskega in vsi so takrat prispevali takratnem zneskom 1500 mark, so bile še marke, kopali so do svojih hiš sami. Na brežiški občini odgovarjajo, da je že od začetka gradnje šlo za javni vodovod, v katerega je občina vlagala vse do leta 2004. Vse skozi pa je zakonodaja jasno določila tudi obvezen prispevek krajanov, ki ga danes plačujemo v obliki komunalnega prispevka, takrat pa pač se je ta prispevek imenoval nekoliko drugače. Nikakor pa nam to dejstvo, da prispevaš k izgradnji komunalnega omrežja, ne daje podlage, da bi si lahko nekdo lastil vodovod. Kljub temu so na Bizeljskem izrazili nestrinjanje z odločitvijo občine, da upravljanje vodovoda preda komunali, saj menijo, da na občini niso spoštovali njihove želje, da upravljanje vodovoda ostane v domeni krajanov. Krajani si bi želeli demokratičen pristop, ker živimo v pravni državi, če se sklicujemo na prvi, drugi, tretji člen ustave, ki piše, da smo demokratična država in da dejansko so se ljudje na dveh zborih krajanov odločili tudi v prisotnosti župana, da prepustijo upravljanje vodovodnega sistema vodovodni zadrugi Bizeljsko. Mislim, da je prav, da upoštevamo voljo krajanov, zato je tudi, mi smo prvo sklicali zbore vseh koristnikov, prišlo je 300 prisotnih in ti so bili enoglasno, brez vsakega proti, da se ustanovi zadruga in tudi jaz na to pristal kot skoraj najstarejši med njimi, samo začasno, da ustanovimo zadrugo, pozneje bojo pa novi občni zbor in najmlajši ljudje to vodijo. Na občini pojasnjujejo, da krajani sami niso pristojni za odločanje o upravljavcu javnega vodovoda. Zakonodaja jasno določa, katere pristojnosti ima krajevna skupnost oziroma zbor krajanov in odločanje o načinu izvajanja obvezne gospodarske javne službe je ena zadev, ki ni v pristojnosti krajevne skupnosti niti zbora krajanov, ampak je to pristojnost občinskega sveta.
V vodovodni zadrugi Bizeljsko si sicer prizadevajo, da bi pridobili vsa potrebna dovoljenja za upravljanje vodovodov, s čimer želijo kandidirati za upravljavca tamkajšnjega vodovoda, če bi se občinski svet odločil za spremembo trenutne ureditve. Dejansko imamo vzdrževalno službo in tak naprej. Ne? Tak da sedaj, dajmo reči tak, delujemo v to smer, da bomo izpolnili vse pogoje v zelo kratkem času, dajmo reči v mesecu avgusta, da bomo izpolnili vse pogoje, ki so potrebni za uradno delovanje vodovodne zadruge. Ne? Medtem pa so na brežiški komunali pristopili k aktivnostim vzdrževanja vodovoda in oskrbe z vodo. V tem času mi delamo, mi smo odpravili kar nekaj okvar na vodovodnem omrežju, kar je najpomembnejše, vzpostavili smo sistem nadzora kakovosti pitne vode in pri tem ugotovili, da na Bizeljskem pijejo oporečno pitno vodo, ki je bakteriološko kontaminirana. Seveda smo takoj šli v aktivnosti, da to stanje odpravimo. Da je voda na Bizeljskem neoporečna, pa na podlagi ločenih analiz pravijo tamkajšnji prebivalci, ki so izrazili tudi ogorčenje nad kloriranjem vode v njihovem sistemu. Razprava o Bizeljskem vodovodu se bo nadaljevala septembra na seji Brežiškega občinskega sveta, ki je pristojen za odločanje o načinu upravljanja vodovoda in o morebitnih spremembah trenutne ureditve. Sevniška lekarna ob zdravstvenem domu bo v letošnjem letu dobila novo podobo, saj so se odločili za temeljito prenovo in v poletnih mesecih so začeli z delom. Direktorica lekarne Sevnica Irena Groboljša-Kavčič nam je povedala, da so se potrebe po obnovi lekarne pojavljale že dlje časa. Predvsem zaradi informacijske tehnologije, ki neprestano napreduje. Potem je bila potrebna obnova vodovoda, centralne električne napeljave in tudi opreme, ki je nekatera bila še iz 70. leta, to se pravi prvotna. In današnje potrebe so čisto drugačne, kot so bile v tistem času, tako da je bilo že dalj časa potreba potem, da se prenovimo. Prenova, zmenjava inštalacij v pritličnem in delno tudi kletnem delu naj bi trajala približno 2 meseca in pol. Denar za obnovo so v lekarni zagotovili sami s presežki preteklih let. Kompletna vrednost gradbenih del in opreme je okrog 180 tisoč. Želimo pa si tudi dobiti robota za zdravila, to bo pa še nadaljnjih 200 tisoč. Po končani prenovi bo v prostorih lekarne sicer ostalo še nekaj dosedanje opreme, pridobili pa bodo predvsem enovit prostor za lažje izvajanje svojih dejavnosti. Deloma bodo dobili nov izgled, oprema, ki je bila prenovljena v letu 2004, se vsa uporabi vnaprej, drugače pa bo prenovljeno. V času obnove lekarna še naprej obratuje v prizidku, kamor so preselili vso izdajo zdravil. To je zahtevalo precej prilagoditev tudi za delavce v lekarni. Veliko strpnosti, zmanjšali smo prostor, tako da imamo na zelo majhnem prostoru vse artikle tako kot prej. Za stranke upamo, da ni bistvenih sprememb, razen da je vhod 10 metrov stran, to se pravi v prizidku. Sevniška lekarna sicer združuje 4 enote, poleg lekarne Sevnica še lekarni Krmel in Senovo ter podružnično lekarno Planina pri Sevnici. Zdaj pa na Videm, kjer se je na lokaciji med hotelom in Cankarjevo ulico spomladi začela gradnja poslovno-stanovanskega objekta. Avgusta smo preverjali, kako napreduje 5,5 milijona evrov vredna investicija. Podjetje SL Engineering Borst je s porušitvijo starejše stavbe v neposredni bližini stanovanske soseske pričel z dolgo načrtovanimi gradbenimi deli za izgradnjo poslovno-stanovanskega objekta. V pritličju se bo nahajala trgovina, nad njo 17 stanovanj v 3 etažah, kletne površine pa bodo namenjene parkirnim prostorom za stanovalce. Trenutno se izvajajo dela izgradnje plošče nad prvim nadstropjem objekta. V bistvu zdaj je največji del, ta plošča pritliče na trgovino, ki je najobsežnejši del. Ne. Potem se pa objekt zoža in gre potem pošlo tudi hitreje tudi gor. Dela sicer potekajo skladno s terminskim načrtom, vendar je kljub temu pri dnevnih planih nekaj zamude, priznava Lopatič. Pri vsakem objektu je tako, da navadno v štartu stvari nekaj, dokler niso še čisto jasne in se kaj še spreminja, tako da pride do kakšnih zamud, ampak malo težav je bilo pri izkopih, ker pa, ker smo blizu sosednih objektov, je bilo potrebno vse zaščite narediti,
tako da je bila varna gradna. No, ko pa enkrat smo šli iz dna, bi rekel, iz temelja, potem je pa krenilo. Končni rok za dokončanje objekta je december in ta bo dosežen, poudarja Lopatič. Poslovni del gradijo za znanega kupca. Gre za trgovsko podjetje Spar Slovenija, s katerim je sklenjena tudi predpogodba. Kupci stanovanj pa še niso znani. Zato, ker v bistvu uradno mi še ne prodajemo. Uradna prodaja bo stekla septembra meseca, ko te pravne formalne zadeve uredimo. In je pa več kot polovica že rezerviranih. To gre pravzaprav za objekt, ki je bil zgrajen in bo zgrajen skladno z OPPN-om. Ta OPPN pa sledi idejo iz pred, lahko rečem, 25-30 let, se pravi sredi 80-ih let, ko je bilo tam že začrtano naselje z objekti P+4 s poslovnimi prostori v spodnjem delu. Seveda čas se je spremenil in ta spodnji del poslovnih prostorov bo nekoliko drugačen, kot je bil zamišljen takrat, ampak kljub temu jaz mislim, da bo vidimski del dobil eno lepo osebino, ki bo omogočala tudi starejšim občanom in vsem ostalim, da bodo lahko šli v trgovine in pač, predvsem pa mogoče še bolj pomembno to, da bomo dobili 17 stanovanj v tem delu in seveda tudi 17 novih družin v ta prostor. Pričakujejo, da bodo stanovanja v letošnjem letu večinoma tudi prodana. Sočasno z objektom pa bo urejena tudi pripadajoča infrastruktura. Tu bo zdaj ogromno parkirišč na tem delu spredi, ko gledamo, ne, ki bo namenjene sicer kupcem. Medtem, ko bo recimo, potem bo parkirišče med bloki na eni strani in zgoraj na drugi strani, bo pa še cirka 30 parkirišč, ki bo namenjene pa javnem dobro. Tako da v bistvu vsem pač, ki bodo sem prišli. Je pa tudi tak dogovor, da kadar bojo kakšne prireditve v kulturnem domu, ko manjka parkirišč, ko to vse posodje se parkirajo, bo tudi Spar dovolil, da se lahko tu parkira na njihovi parkirišči. Investicija znaša približno 5,5 milijona evrov. Vsi, ki ste bili vajeni vožnje na relaciji Krško-Brestanica po štajerski strani, ste se avgusta najbrž razveselili odprtja cestnega odseka med Sotelskim in Vidmom, ki je po 2 letih intenzivnih del ponovno prevozen za osebna vozila. Urejanje ceste in komunalne infrastrukture med Vidmom in Sotelskim je v zaključni fazi, nam pojasni direktor podjetja Infra, ki je glavni investitor projekta. To je projekt z našega programa, tako imenovane lokalne infrastrukture, kjer smo bili dolžni zgraditi ne cesto, ko govorimo o cesti Vidim-Sotelsko, ampak pravzaprav kanalizacijski sistem povezati s čistilno napravo z Brestanico. Po uredbi UDPN za HE Krško namreč ne moremo dovoliti spustov fekalnih voda v reko in je bilo to potrebno zgraditi. V okviru projekta pa so ob gradnji kanalizacije urejali še vodovodne povezave ter na nekaterih delih razširili cesto in preplastili vozišče v dolžini 1500 metrov. Moram še povedati, da smo v sklopu tega tudi je šlo za spremembo gradbenega dovoljenja, zato tudi malo daljši čas do pridobivanja uporabnega dovoljenja. Smo zgradili še povezovalne poti predvsem za obvoznico na levem bregu reke Save, torej v podhodu Sotelsko, da je povezava tudi za peš pot, kolesarje je urejena, tako da je, bom rekel, ta projekt se kar uspešno zaključuje. Za cesto sicer potrebujejo še uporabno dovoljenje, promet pa je na tem odseku že stekel. Podjetje Infra je v projekt vložilo slab 1 milijon evrov, ki jih je zagotovilo Ministrstvo za okolje in prostor, sodelovala pa je tudi občina Krško z investicijo v vrednosti 350 tisoč evrov. Trasa ceste na nekaterih mestih poteka tik ob železniški progi Ljubljana-Zagreb, kar je vplivalo tako na pridobivanje vseh dovoljenj kot tudi na delo na gradbišču. Vplivalo je na različno soglasje, to že v fazi prej, pridobivanja tehnične dokumentacije, gradbenega dovoljenja, seveda pa tudi v času zgradnje na nekaterih odsekih sploh je prišlo do širitve ceste ali pa prišlo do gradne infrastrukture, potem v cestnem telesu, blizu železnice, tam je bilo treba seveda njihov soglasje, njihov nadzor in tako naprej. To pa zaprav nekoliko podrži in nekoliko počasni investicijo. V podjetju Infra sicer vodijo še nekaj infrastrukturnih projektov. Na območju hidroelektrarne Blanca nameravajo urediti povezovalno pot med Gornjim Brezovim in Sevnico, ki naj bi jo začeli graditi še v letošnjem letu. Na območju Krške hidroelektrarne pa imajo odprtih več projektov.
Tako dokončujejo kanalizacijske povezave v Brestanici od pokopališča do čistilne naprave, načrtujejo gradnjo čistilne naprave na Rožnem, gradili pa bodo tudi protipoplavni zid v starem mestnem jedru Krškega. Tudi tu smo pridobili dve ponudbe, prišle so samo dve in zdaj bomo dokončali postopek javnega naročanja in seveda tudi upam, da ne bo prišlo do pritožb, pa do ne vem kakšnih postopkov, da bi lahko štartali in končali do konca leta s tem projektom. Južno od Krške hidroelektrarne pa so uredili tudi brežino reke Save in jo poglobili ter umirili. Največje gradbišče in prioriteta pa je gradnja infrastrukturnega dela hidroelektrarne Brežice. Brežiški akumulacijski bazen moramo v skladu s terminskim planom dograditi do decembra letošnjega leta, ko bomo že verjetno v novembru, v sredini novembru začeli z dviganjem kote vode. To bo brežiški hidroelektrarni omogočilo testiranje opreme, v veliki meri pa bodo s tem uredili tudi poplavno varnost območja. Slednjo bodo še nadgradili v prihodnjem letu z nadaljnjimi deli v zaledju. Če govorimo o Krškem polju, če govorimo o Vrbini, če govorimo o zaščiti naselij od Šentlenarta pa nazaj gor do Krškega, potem do, bom rekel, spodnjega starega grada, pa na drugi strani Drnovo, Mrtvice, Vihre in tam je še kar nekaj zadev za urediti in to bomo potem naslednjem letu uredili, da bo elektrarna lahko dobila oziroma naš del infrastrukturne tudi uporabno dovoljenje v prihodnem letu. Krati pa načrtujejo že tudi urejanje poplavne varnosti na območju Krške vasi in Velikih Malenc. Rešitve so že znane, tudi javnost je bila o tem seznanjena, kako tudi občina Brežice. Moram pa povedati, da v tem trenutku, v tem času smo začeli pogovore, kako zagotoviti primerne in zadostne finančna sredstva, ki so že ocenjena za ta projekt in verjamem, da bomo drugo leto lahko pristopili k tem projektu in ga tudi ukončali. Tako da bo ta prostor poplavno varen. Avgusta so na akumulacijskem bazenu hidroelektrarne Vrhovo potekala sanacijska dela poškodb, obenem pa so ta čas izkoristili za čiščenje korita reke Sopote, ki se kot desni pritok v Savo izliva v Radečah. Sanacija leve brežine reke Save pri Radečah je bila potrebna zaradi poškodb, ki so v zadnjih letih nastale zaradi visokih voda. Obnovili smo lesene pilote, zabili smo daljše pilote, kot so bile prej. Nad piloti pa, kot vidite, zlagamo novo obrežno zavarovanje z težkimi kamni. Ta dela so pomembna zaradi tega, ker se brežine usipajo v elektrarno, ne, in lahko posledično pričnejo ogrožati samo regionalno cesto. Usporedno s sanacijskimi deli na brežini reke Save sta potekala še dva projekta. Prvi na betonskem koritu reke Sopote v Radečah, kjer so odstranjevali naplavine, drugi pa pri elektrarni, kjer so sanirali gasilsko rampo. Z betonskega korita samo odvažamo naplavine, da pridemo do profila, kot mora biti, zaradi poplavne varnosti Radeč je to. Ne. Gasilsko rampo pa zato delamo, da imajo gasilci dostop, če prije do kakšnih nepredvidenih dogodkov na vodi. Ne. Zaradi omenjenih projektov je bilo treba kar precej znižati akumulacijo Save, kar pa je vplivalo tudi na delovanje hidroelektrarne Vrhovo. Delovanje sigurno pomeni omotno, ne, ker se nam je znižal padec za cele 4 metre, to pa pomeni skoraj 50% zmanjšanje proizvodno pri teh vodnih razmerah. Sedaj bi verjetno proizvajali tam nekje 8 megavatnih ur, ne, tako pa delamo samo 4. Ne. In koliko časa se bo po zaključenih delih polnil akumulacijski bazen? Odvisno od samega pretoka. Če bo zdaj še kaj padavin, potem se bo to kar dokaj hitro napolnilo. Drugač pa lahko traja tudi en teden ali več. Ne. Slovenski regionalno razvojni sklad je razpisal 5,9 milijona evrov za spodbude za mikro, mala in srednje velika podjetja v lesarstvu. Razpis so predstavili tudi posavskim družbam v prostorih regionalne razvojne agencije Posavje v Krškem. Namen razpisa je spodbujanje razvoja novih ali izboljšanih izdelkov in storitev na področju obdelave in predelave lesa. Višina razpisanih sredstev je 5 milijonov 880 tisoč evrov, od tega je 3 milijone in pol namenjenih za letošnje leto, 2 milijona 380 tisoč evrov pa za leto 2017. Ta denar je namenjen razvoju novih izdelkov ali izboljšavi obstoječih izdelkov in sicer novih na nivoju podjetja,
ne na nivoju Slovenije, Evrope ali sveta, ali novih storitev. Če neko podjetje doslej nekega izdelka še ni delalo ali pa ne tako dovršenega, je upravičeno za kandidaturo oziroma bo njena kandidatura uspešna. Upravičenci so mikro, mala in srednje velika podjetja, samostojni podjetniki, posamezniki, zadruge ali zavodi ter tudi socialna podjetja. Ta razpis je namenjen delujočim podjetjem, kot rečemo starim podjetjem. Namenjen je vsem tistim, ki pač obdelujejo, predelujejo les in imajo ambicijo, da prodajo več znanja in manj materiala. Njegova rdeča nit je želja po energetski in snovni učinkovitosti. Višina sofinanciranja upravičenih stroškov posameznega projekta mora znašati najmanj 50 tisoč evrov in največ 500 000 evrov. Lastni delež mora biti vsaj 25-odstoten. V tem primeru, ker gre za vzhodno kohezijsko regijo, je sicer po de minimis principu dovolj 20%. Za sofinanciranje se upoštevajo upravičeni stroški, ki bodo nastali od oddaje vloge na razpis. Materialni stroški, nakup nove, mora biti strojne opreme, lahko dosežejo do 60% upravičenih stroškov. Do 20% stroški znanja, se pravi licence, know-how in podobno, do 15% so pavšalni stroški dela, do 70% so vsi možni stroški dela, to so predvsem plače. Jasni morajo biti učinki naložbe, poudarja Žvipl. Prijavitelj mora v poslovnem načrtu v prijavni dokumentaciji navesti in predstaviti učinke, ki bodo omogočali merjenje doseženih rezultatov. Tekmujoči za ta sredstva bodo sami napovedali učinke, mi pa bomo te učinke zasledovali. Se pravi, če napovedo zvišanje dodane vrednosti na zaposlenega ali pa ustvarjena nova delovna mesta, potem bomo to seveda kontrolirali, dovolj pa je eno od teh dveh lastnosti. Zelo pomembna je tudi medsebojna konkurenčnost prijaviteljev. Tisti, ki bodo napovedali višje cilje, višje učinke, bodo dosegli tudi višje število točk in seveda imeli prednost pri črpanju sredstev. Črpali bodo najprej tisti z najvišjim številom točk, kar vključuje tudi območja znotraj Triglavskega narodnega parka, torej tisti z najvišjim številom prvi in do izčrpanja sredstev. V tem primeru je minimalna kakovost 45 točk. Po teh 45 točkah dobijo še točke za geografsko lego, to se pravi za razvitost regije, v kateri bodo delali. Posavska regija sicer spada v zlato sredino. Na regionalni razvojni agenciji Posavje, kjer je potekala predstavitev javnega razpisa, pozdravljajo nove finančne spodbude. Ampak se bojim, da je ta program napisan le za 10 do 15 tako imenovanih večjih projektov, za večje firme, kjer pa je potem tudi relativno izbrana, lahko že naprej izbrana elita. Tako da tukaj bomo prisluhnili, kaj nam nudi sklad, smo pa z veseljem jih povabili med se, da našim podjetjem v Posavju podrobneje predstavijo ta program oziroma ukrep, ki ga želijo razvesti skozi razpis. Bratanič pričakuje, da bo zanimanje za pridobitev nepovratnih sredstev precejšnje. Ker v tej finančni perspektivi ni navada neposredne spodbude spozdi nepovratna sredstva, ampak predvsem skozi oblike garancij, poroštev. Ter ostalih virov in oblik financiranja. Rok za oddajo zahtevka za odobrena sredstva v letošnjem letu je 17. oktober 2016, za prihodnje leto pa se rok izteče 30. septembra 2017. Poletje je tudi čas letnih dopustov in med tem, ko marsikdo svojega hišnega ljubljenca vzame seboj na počitnice, jih nekateri zaupajo sorodnikom ali prijateljem, drugi se spet odločijo za pasji hotel oziroma za pasje varstvo. V okviru društva Popasje v Posavju delujeta dve. V številnih slovenskih domovih bivajo tudi hišni ljubljenčki in ker se vedno ni mogoče zanesti na sorodnike ali prijatelje, da bi nanje pazili v času naše odsotnosti, je v zadnjih letih na voljo vse več pasjih hotelov oziroma varstev za male živali. V društvu Popasje imajo dve nastanitveni enoti, eno v Krškem in drugo v Brežicah. Trenutno v Krški nastanitvi je danes 10 psov, v Brežicah pa 4. No. Tako da v bistvu se pa iz dneva v dan številke spreminja, zaradi tega, ker tudi zdaj se začenjajo razni dopusti, potovanja, koncerti. V glavnem v poletnem duhu se tudi dogaja v našem poletnem varstvu. No. Gre pravzaprav za varstvo na domu, kar pomeni, da so psi ves čas v družbi skrbnikov in da jim nikoli ni dolg čas.
Zjutraj nekje od 6 do 8 ponovadi sprejemamo pse, ki pridejo v pasji vrtec. To so psi, ki pridejo sam za časa lastnikove službe. Potem počasi damo vse pse ven lulat, nahranimo, počakamo, da se malo spočijejo, da se hrana posede, potem pa pot nadaljujemo z našim kombijom v Brežice na to naše vadišče. Tam se odvijajo tako pasji treningi kot različne sprostitvene dejavnosti. Tako da potem imajo kakšno uro, dve časa, da se poigrajo, lovijo žoge, da se malo sprostijo, tako da se za časa vročine skrijemo lahko spet nazaj do večera. In kako je s psi novinci? Od karakterja in tudi vzgoje psa je odvisno, na kakšen način in v kolikšnem času se bo prilagodil vedenju že obstoječega tropa. Psa nikoli ne peljemo v trop, ki je že na naši nastanitvi. Vsega psa posebej spoznamo z novim psom, pustimo, da se posebej prevohata, zato imamo tudi te med sobami razne ograjice, tako da lahko pse ločimo, da se najprej navadijo vonja, šele potem pa da pridejo do stika. Ne. Tako ne prihaja do neljubih konfliktov. Psi se po karakterju zelo razlikujejo, tako po pasmah, kot tudi pač mešanci med sabo. Zdaj v roku kakšnega dneva psa dokaj dobro spoznaš, da veš, kaj bi lahko od njega pričakoval. Seveda so se pojavili tudi kakšni psi, ko se med sabo niso razumeli, zato se pol potrudimo ali tako, da si jih razdelimo v krški in brežiški nastanitvi, da niso skupi, ali pa tako, da če nimajo nekih hudih konfliktov, da smo ves čas zraven oziroma da so ločeni s temi ograjicami po prostorih. Večinoma pa gre za pse, ki so vajeni pasje družbe, zato do prepirov običajno ne prihaja, poudarja Gumilškova. Načeloma so vsi socializirani ali pa se nekako prilagodijo celemu tropu, tako ko otrok pride v vrtec recimo, pa se vede lepše ali pa drugače, kot se vede doma pri starših, tako je tudi pri psih. Ne. Pride v novo okolje, hitro sprejmejo nova pravila, vejo, da tam niso glavni, ampak sledijo v bistvu tem našim vodjem, recimo našim psom in se potem tudi prilagajajo vsem tem gibanju in ritmu v naši hiši. Ideja o varstvu psov se je Doni Gomilšek in njenemu fantu porajala pred 6 leti, vendar nista želela odpreti klasičnega pasjega hotela. Psi torej ne bivajo v kletkah ali boksih, temveč jim je omogočeno prosto gibanje po hiši in tudi spanje na kavču ali postelji. Zanimanje je res veliko, tako da tudi so vsi termini zasedeni, tako da je tudi dosti prej treba rezervirati vse skupino. Zanimanje pa seveda vedno večje, družba pa je stalna. Najbolj iskreno zadovoljstvo pa psi prav gotovo pokažejo sami. Pred 5 leti so v prostorih Gen energije v Krškem odprli Svet energije, ki so ga vsebinsko nadgradili še z različnimi projekti, od izobraževalnih delavnic do kvizov, natečajev in različnih drugih dogodkov. Svet energije je interaktivni multimedijski center, ki obiskovalcem odkriva informacije o energiji in njeni rabi, tehnologijah proizvodnje energije ter njenih gospodarskih, družbenih in okoljskih vidikih. Svet energije je seveda nastal kot ideja, rezultat tega, kar smo videli v bistvu kot dogajanje v javnosti, nerazumevanje recimo tem vezanje s področja z energetiko ali pa težjo razumljivost, krajšanje, krčenje vsebin tovrstnih v šolskih učbenikih. Zato so se odločili, da vzpostavijo center z vsebinami, s katerimi bi lažje razložili teme povezane z energetiko in energijo. V 5 letih delovanja je Svet energije obiskalo več kot 35 tisoč obiskovalcev v skupinah ali posamezno. Slaba polovica teh prihaja iz vrst osnovnošolskih klopi, ostalo so pa seveda povečuješ se delež srednješolskih skupin, predvsem gimnazij, povečuje se delež strokovnih skupin, povečuje se delež univerzitetnih skupin in pa seveda zainteresirane javnosti. Že od vsega začetka delovanja vsako prvo soboto v mesecu pripravljajo sobotne delavnice. V teh letih jih je bilo več kot 50, obiskujejo pa jih najpogosteje družine z otroki, čemer prilagajajo tudi vsebino delavnic.
povabimo take predavatelje, ki bojo ne samo s teorijo, ampak bojo v bistvu podkrepili to teorijo, zanimivo naravoslovno teorijo s kakšnim delujočim modelom parne turbine, parnega stroja, elektromotorja in tako naprej. Odkot so naši predavatelji? Se pravi, najdemo jih vse posod, vsak inštitucij izkristalizira en tak predavatelj, ki v bistvu poleg teorije ima to pedagoško žilico in zna predstaviti. Poleg sobotnih delavnic pripravljajo tudi druge aktivnosti. V letošnjem letu že četrtič zapored denimo. Poletne delavnice, namenjene predvsem osnovnošolcem pred začetkom novega šolskega leta, skozi šolsko leto pa se zvrstijo še drugi dogodki, pogosto v sodelovanju z osnovnimi ali srednjimi šolami. Takoj smo ponujali možnost, da dejansko šole, katere počnejo marsikaj lepega, dobrega, kvalitetnega, tako osnovne kot srednje fakultete, da to bo v bistvu krati tudi njihov prostor, da pokaže v bistvu širši javnosti, kaj so naredili, kaj so v bistvu, kaj inovativnega so prinesli med šolskim letom, kaj so poustvarili. Tako že četrto leto zapored v povezavi z Ekošolo pripravljajo projekt Mladi v svetu energije. Za osnovnošolce in srednješolce pa izziv predstavlja tudi kviz Mladi genialci. Eden od odmevnejših projektov je tudi prireditev Tehnogeni, namenjena promociji tehnike in tehničnih ved, ki jo letos pripravljajo že šestič zapored. Hkrati pa v svetu energije razvijajo tudi nove produkte. Glede na to, da so bila povpraševanja po tovrstnih vsebinah, ki predstavljamo v svetu energije, v bistvu zelo velika, da so mentori, učitelji, ki prihajajo k nam za svojimi učenci, dijaki, začutili potrebo, da bi te vsebine uporabljali tudi v šolah in širše, smo razvijali v bistvu tudi druge projekte, med njimi recimo eden tak, ki je bil vreden membe, recimo spletno mesto e-svet, na katerem v bistvu predstavljamo tudi vsebine, ki jih uporabljamo oziroma predstavljamo v svetu energije in seveda tudi širše. V programih, ki jih pripravljajo svetu energije, sodelujejo tudi nekatere strokovne organizacije, kot so Inštitut Jožef Štefan, Elektroinštitut Milan Vidmar, ELES, Nuklearna elektrarna Krško, pa tudi različne fakultete in druge institucije. Spoštovani gledalci, drage gledalke, to je bil mesečni pregled gospodarskih tem, ki smo jim na Ansat TV sledili v avgustu. Prihodnji teden vas vabimo k ogledu oddaje Posavske občine. Do takrat pa hvala za pozornost in nasvidenje.